Pozebe, poplave, neurja, toča, vročinski valovi, suše. Naravne nesreče, ki lahko povzročajo večjo ali manjšo materialno škodo ali celo ogrožajo življenja ljudi. Naravnih nesreč je vedno več, te pa so vedno hujše. Čeprav ne vedno, so pogosto posledica segrevanja. Segrevanje Zemlje pa so vsaj v zadnjih 100 letih, ugotavljajo znanstveniki, povzročili toplogredni plini, ki se sproščajo v ozračje kot posledica človeških ravnanj. A kaj toplogredni plini sploh so in na kakšen način segrevajo Zemljo? Zemlja skoraj vso toploto prejme od Sonca, ki seva. Toplogredni plini pa so eni od plinov, ki tvorijo ozračje. Najpogostejši med njimi so vodna para, ogljikov dioksid, metan, didušikov oksid in ozon. Delujejo pa kot reševalna odeja, zadržujejo toploto. Njihova lastnost je namreč, da po večini prepuščajo sončevo kratkovalovno sevanje, ki tako greje Zemljino površino, hkrati pa vpijejo del Zemljinega izhajajočega dolgovalovnega sevanja in ga izsevajo tako navzdol proti tlom in navzgor proti vesolju. Brez toplogrednih plinov življenja na Zemlji, vsaj takšnega, kot ga poznamo, sicer ne bi bilo, saj bi bila povprečna temperatura zraka v bližini tal okoli -18 stopinj Celzija, namesto sedanjih +15. Po drugi strani pa hitro naraščajoče koncentracije toplogrednih plinov povzročajo izjemno hitro segrevanje, kar ima za življenje na Zemlji negativne posledice. In v Sloveniji se je povprečna temperatura zraka v 50 letih dvignila za 2 stopinji Celzija, kar je precej več kot na svetovni ravni. Slovenija se segreva hitreje kot Evropa, Evropa hitreje kot svet, tako da žal to je ta naš prostor med Alpami in morjem, ki je tak. Zagotovo se lahko rečemo, da bojo najbolj problematična poletja. Poletja, ki bojo izrazito toplejša in pa izrazito sušnejša. Seveda, poletje je pa tisti čas, ko raste gozd, ko imamo kmetijstvo, ko imamo turizem. Skratka, te dejavnosti bojo resno prizadete. Lahko si bomo v kmetijstvu pomagali mogoče s kakšnimi novimi sortami, ampak gozdu kot nekaj naša temeljni ekosistem pa seveda ne moremo pomagati. Visoke temperature suše ne samo, da gre za stres, rastni stres, ampak seveda ustrezajo podlubnikom, tako da recimo smrekov gozd Slovenija izgublja. Spremembe v vodnem krogu, ki jih opažamo ne samo v Sloveniji, ampak tudi bolj globalno, seveda vodijo v drugačen način padanja. Dogodki z malo padavin, tisti padavinski dnevi z majhno količino padavin postajajo dejansko redkejši. Problem pa je seveda, da ravno ta neurje, nelivi, pa obilnejši. In zdaj seveda stališča recimo kmetijstva. Kmet si želi razmeroma majhno, nježno količino padavin pogosto. Tega ne bo več. Zime, ki pa bojo imele morda več vode kot do zdaj, pa tudi utegnejo biti problematične. Mi nismo navajeni na zimske poplave, na preveč vode po zimi. Mi imamo pa to srečo, da če bomo znali z vodo gospodariti po zimi, jo uskladiščiti, spraviti, zajeti, potem bomo lahko poleti si pomagali. Mnoge evropske države na jugu Evrope nimajo te sreče. Napovedi za naslednja desetletja pa so slabe. Zadnji klimatski modeli namreč napovedujejo, da se bo globalna povprečna temperatura do konca stoletja ob izpolnjevanju trenutnih zavez držav dvignila lahko tudi za približno 3 stopinje Celzija. A kaj to sploh pomeni? Da bi recimo okoliški hribi, ki so trenutno 600 metrov više kot Šmartne, ki je na nadmorski višini 1000 metrov, imeli podobno klimo, kot jo ima Kranj na 400 metrih trenutno. 3 stopinje tudi ustreza premiku klimatskih pasov za kar nekaj 100 km. Primer, naš Koper bi lahko imel podobno klimo, kot jo ima današnji Palermo, recimo na Siciliji. Mogoče Ljubljana bi imela podobno klimo, kot jo imajo zdaj nekateri centralni deli Iberskega polotoka. Kredarica bi potemtakem imela podobno klimo, kot jo ima danes recimo 700-800 metrov nižje ležeči Krvavec. Dvig temperature za 3 do 4 stopinje Celzija bi tudi pomenil, da bi do konca stoletja nekateri deli sveta dejansko postali za nekaj dni na leto nenaseljivi zaradi vlažnih vročinskih valov. Med te dele sodijo tropski predeli, Amazonija, seveda predeli jugovzhodne Azije, Indijska podcelina, območje okrog Rdečega morja. Seveda ogroženi bi bili pa tudi nekateri predeli na Balkanu. Zgled, ki
ki nam lahko služi kot opomin, je recimo tudi vročinski val v Evropi leta 2003, ko je umrlo po nekaterih ocenah kar okrog 70.000 ljudi. Špica presežne smrtnosti je bila pa celo večja kot kadarkoli pri COVID-u za tistih nekaj tednov. In koliko izpustov letno povzroči povprečen Slovenec? Okoli 9 oziroma 11 ton. In s katerimi svojimi ravnanji največ? Približno 1/3 od tega pade na transport, 1/3 približno na energetiko in 1/3 na ostale. 9 ton emisij toplogrednih plinov ustreza približno 4 čezoceanskim letom, ustreza tudi le enemu povratnemu letu s privatnim letalom do Frankfurta. Letenje je način, kako lahko kot posameznik najbolj zmanjšamo izpuste toplogrednih plinov. Ugašanje luči v stanovanju čisto nič ne pomaga, če naredimo na leto par letov na dopust v tople kraje. Vsaj 2 toni pa naših izpustov nastaja izven naših meja, ki se jih pravzaprav sploh ne zavedamo in jih tudi uradna statistika ne priznava. Ta moment potrošnje je po moje zelo pomemben, ni pa vštet v uradne statistike. Če pogledamo večino dobrin, ki jih uvažamo, praktično ves tekstil, praktično vsa elektronika in pa ne pozabiti, da uvažamo tudi precej hrane. Pomemben je torej vsak posameznik, da se podučimo, kakšen je naš ogljični odtis, torej koliko izpustov proizvedemo s posameznimi ravnanji in katera dejanja so dejansko tista, s katerimi najbolj škodujemo okolju in v skladu s tem delujemo. Ne bo pa to dovolj. Seveda pa problema ne moremo rešiti brez sistemskih sprememb. Brez sistemskih sprememb v energetiki, v industriji, tudi v kmetijstvu. Pomemben ukrep je recimo tudi delo od doma. Pri delu nastaja kar recimo polovica naših osebnih emisij iz naslova transporta. Drugi seveda taka stvar, sistemski ukrep je elektrifikacija voznega parka. Tretji sistemski ukrep je pa seveda učinkovitejša raba goriv v industriji. Mislim, da je kombinacija obojega rešitev. To pomeni tako nekolikšne spremembe našega življenjskega sloga, kot tudi sistemskih sprememb. In ravno na to, na pomen tako vsakega posameznika, kot pa tudi države, opozarja Računsko sodišče v revizijskem poročilu. Država je namreč tista, ki na sistemski ravni s pripravo in sprejemom pravnih podlag, strateških ter drugih dokumentov na področju davčne, energetske, prometne in drugih politik lahko vpliva na zmanjšanje izpustov toplogrednih plinov. In kako uspešni so bili vlada, Ministrstva za okolje in prostor, za infrastrukturo ter za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano pri doseganju ciljev na področju zmanjševanja izpustov toplogrednih plinov od leta 2013 do 2019. To smo se spraševali v reviziji in ugotovili, da le delno. Mednarodne cilje je v letu 2018 Slovenija sicer dosegla. Pri dejavnostih, kjer se ne trguje z emisijskimi kuponi in kjer so bili mednarodni cilji določeni neambiciozno, si je postavila tudi nacionalne, bolj ambiciozne cilje, a jih v letu 2018 ni dosegla. Pri dejavnostih, kjer se trguje s kuponi, pa si Slovenija dodatnih nacionalnih ciljev niti ni določila. Do leta 2020 država ni bila ravno ambiciozna, ni pokazala neke prevelike ambicije urejanja tega vprašanja in to kljub temu, da je v državni lasti predvsem proizvodnja električne energije in pa tudi toplote. Posledično to seveda problem, ker plačevanje cene emisijskih kuponov precej znižujejo dobičke teh podjetij, ki so v državni lasti ali pa v lasti lokalnih skupnosti. Po mnenju Računskega sodišča je namreč zmanjševanje izpustov toplogrednih plinov le v manjši meri posledica izboljšanja naprav, ki proizvajajo električno energijo in toploto, in veliko bolj posledica drugih, bolj izrednih dogodkov. Dosedanje zmanjšanje teh izpustov je šlo predvsem na račun nekaterih velikih osnaževalcev, kot so recimo 3., 4. blok termoelektrarne Šoštanj. Ko izključimo nekaj teh velikih onesnaževalcev in ko pride zraven še 2 izredna dogodka, to je zmanjšanje aktivnosti gospodarske v letu 2008 z gospodarsko krizo in pa to, kar se je zgodilo s COVID-om kot nek stranski proizvod, ko imamo manj mobilnosti, ko je zmanjšana gospodarska aktivnost, ampak to so efekti, na katere ni mogoče strateško in dolgoročno
načrtovati in na njih vplivati, potrebujemo bolj operativne načrte za to. Cilji glede izpustov toplogrednih plinov v letu 2018 so bili sicer doseženi na področju kmetijstva, široke rabe, energetike in odpadkov, to pa ne velja za promet in industrijo. In še ena ugotovitev Računskega sodišča. Operativni program do 2020 je predvideval postopno znižanje okolju škodljivih subvencij, a se je obseg teh celo povečal. Tu bo potrebno verjetno vse za mizo in določiti kar bolj krepko aktivne cilje, pa tudi neke operativne načrte, kako to storiti, zlasti zaradi tega, ker je v mednarodnem okolju z recimo zadnjo odločitvijo nemškega ustavnega sodišča to postala celo človekova pravica, ki je priznana, pravica do čistega okolja, do varovanja okolja, in ta odločitev in ta logika je na nek način prelomna. V operativnem programu pa določiti tudi, kateri organ na državni ravni ima pristojnost spremljanja, usmerjanja in vplivanja na koordinirano izvajanje aktivnosti za zmanjševanje toplogrednih plinov. Vsekakor del operativnega načrta je tudi natančna definicija odgovornosti in tudi nekih časovnih rokov. Računsko sodišče je vladi in ministrstvom podalo še več priporočil, ni pa zahtevalo predložitve odzivnega poročila. Spremembe so potrebne, sicer bo Slovenija v prihodnje težko dosegla cilje, ki jih je Evropska unija določila za naslednja desetletja. Mednarodni in pa tudi nacionalni kriteriji oziroma cilji so predvsem do leta 2050 precej bolj ambiciozni. Vendar menimo, da jih s takšno dinamiko in s takšnim načinom organiziranja bomo zelo težko dosegli. In na kakšen način Računsko sodišče prispeva k zmanjševanju izpustov toplogrednih plinov? V zadnjih letih smo zelo proaktivni pri ozelenitvi Računskega sodišča, kar nam nenazadnje priznavajo tudi druge vrhovne revizijske inštitucije po svetu. Smo namreč aktualni dobitniki prve nagrade za ozaveščanje o okoljski reviziji in poleg tega so tudi druge tuje inštitucije se po vzoru Računskega sodišča lotile drugih okoljskih ukrepov ali pa so celo postavile urbane čebelnjake, kot jih imamo mi na naši strehi. Tudi sicer se trudimo za čim bolj okoljsko poslovanje Računskega sodišča, kar pomeni, da napore vlagamo v bolj trajnostno mobilnost, v racionalizacijo službenih poti, v možnost dela na domu, tudi izven izrednih razmer, v učinkovitejšo rabo energije, v manjšo porabo papirja, uporabo zgolj vode iz pipe in pa drugih okolju prijaznih ravnanj.